na dnevih ustvarjalnosti 2019. Danes bomo spremljali območno srečanje otroških gledaliških skupin, ki jih organizira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, območna izpostava Pesnica in pa Zveza kulturnih društev občin Tungota, Pesnica in Šentilj. Kje se nahajamo? Kaj bi rekli? Nekje v gozdu gremo. Ja, jaz tudi mislim, da smo morda nekje v gozdu. Kaj pa najdemo vse v gozdu? Živali! Živali! Jaz tudi mislim, da bodo nekaj živali v zaodri, bi bilo polno. Danes si bomo namreč ogledali 5 predstav. 2 sta se žal upravičili zaradi bolezni in smo jih morali povedati. Ampak jaz mislim, da smo mi že kar pripravljeni na prvo. Smo? Ja! Prva nosi naslov. Babka pa jezik kaže. A je kazanje jezika lepo? Ne. Ampak v tej pravljici se bomo spraševali, kaj vse pa je lahko jezik? Kaj bi lahko bil jezik? Za jezičkom okušamo. Okušamo? Še kaj? Ne znamo. Ne vemo. Zamate si tako vprašaje narisane na zavrza. Liziko ližemo. Liziko ližemo. Imate radi lizike? Ja. Vsi spremljajte, zakaj vse lahko uporabimo jezik? Kaj vse v jezik lahko zagovori? Zagovori, tako kot to počnem zdaj jaz. Uživajte v predstavi. Pa prava patskona.
ni bilo nobenih smeti in živali se niso pritoževale nad bencinskimi hlapi. Joj, nekaj slišim, nekdo prihaja, od tot moram. Thank you.
Kraški bi ostala pri nas. Z veseljem, tako so prikupne, tako mehki. Ravno sva jih še umila in nahranila. Obljubila sva še mi uspavanko. Ljubi moji mojčki, zdaj imate varoško, glejte, da boste pridni in obogli. Lahko grem sedaj na delo, vi pa počasi spati. Adio, mami, adio, mami. Jedla? Žogica, skuhala bom kamili, s tebe vedno pomagajo.
skuhaj, še meni, če bo že kuhala. Kamilice? Ne, meni skuhaj krompirja bolo. Krompirja bolo! Kaj pa ti je, dede? Si pozabil, da so Renata cepljena niši? Kje pa je mama za krompirja bolo? Da so tako revna, naj bi sem res pozabil. Dede, kaj je s tabo? Pa se vedno sta revna. Imata samo boveni lajno in mene. Bom pa tudi jaz, Kamilice. Samo za žubice jih še imam. Potem jih zmanjka. Potem pa ne bo nič. Tako se govori, dede. Pohiti, babica, trebušček me vedno bolj boli. Če pa voda noče zapreti. Če pa nisi vklopila hladilnika. Seveda sem ga. Misliš, da sem tako pozabljiva? Potem pa ne dela. Dede, kaj si spet pozabil? Vem, da sem nekaj pozabil, ampak se ne spomnim kaj. Mogoče... Že vem! Pepe Lučka je odklopil elektriko, ker nisva plačala položnice. Pohiti, babica, trebušček me zelo boli! Žugico boli, midva pa sva pozabila plačati položnice. Ne, nisva pozabila plačati, le nimava denarja, da bi plačala. Babica, dedek, trebušček me zelo boli! Joj, žugica! Na svidenje, lep dan.
potem igrate nogomet. Slabo. Sem lahko ti jaz. Žoga za tekmo. Ne pa žoga za trening. To pa ne. Ne igram več nobenih tekem, ker smo preslabi. Izpadli smo vseh tekmovanj, samo še treniramo nog. Tu sedi in počakaj. Najprej bomo z igralci bolni po svet, še da potem treniramo. Ne pa tvoja občutka.
največ mraza, največ bolečine, končno zaščiten. Kaj je, maček? Si se že naveličal svoje nove butve? Oh, osem, nehaj se naročevati, se bi za umret. Pomagaj. Pokaži. Jep, kot sem si mislil. Glivice. Kaj, kaj je to? Osem, povej mi, se bi za umret. No, rečima samo tako. Ko bomo naslednjič delala pico za kosilo, lahko gobice nastrgamo. Sem srečen. Oh! Kdaj pa pri vas postreže večerjo?
pečat. Ah, to, vse je šlo. Ostalo mi je samo bojta, beli kon in krona. Zato pa sem tako srečen, da te imam. Zadnje leto sem kumaka jedel. Ampak jaz. Yeah.
prosim, ne povej tega svojemu junaškemu princu in niti palčkom ne, ne bi imeli usmiljenja z mano. Iz tega bi lahko nastalo kaj dobrega. Poslušaj, draga moja mačeha. Čeprav si princa naročila, naj me ubije, se te bom usmilila. Ampak, to mi moraš pa izpali. Kupila mi boš iPhone. Seveda. Sprejela me boš nazaj v svoj grad. Ni problema. In, seveda, plačala mi boš legalno obeden učitelj princa. To je pa najmanjši problem. Lovca, ki te ni ubil, sem povišala tako, da je postal odvetnik. Kaj? Nič! Čakaj, kaj pa Boko pride v palčki in izvejo, da te ni doma? Tudi palčki morajo da vrasti, da princih sploh ne govorim. Tako se govori.
Ko je v mestu veselica, nasmejana so salica. Godba menja se nenehno, tolka rock'n'roll in tehno. Vse se plete, vse se zvija, vse bolj raste vzorja. Moški, ženske, stari, mladi, vsi se imajo strašno radi. Celen mestu eno samo bitje gleda kot bolano. To je Urška lepotica, ki prav kisle rajnica. Bolj ko gleda te ljudi, bolj je jasno, da ga ni. Tipa, ki bi bil dost slep, da bi šla se tu vrtjen. In ko se v pol noči vse še kar brez sne vrti, grabiti jo začne v duhu. Kar zasliši čuden hrup, vse glasne in se bliže, da preupije mile viže, ko iz temnega obzorja vstane bleda luč motorja. Luč počasi, kot da išče tava tja, kjer je plesišče. Spremlja pa takšen zvok, da vse pade kot sem zrok. Saj rovnivro potak od iz drugega sveta, dokler končno ne ostavi, se v Urški ne postavi. Urško, ko v njej parkira, kar potrese od nemira, hrup pa utihne, luč se utrne in iz silhuete črne stane cip, visok koščen, lep kot kakšen maneken. Ko pa še čelado s name, zdi se da iz reklame. Urška srepo guli van, kot bi bil pred njo ekran, tip pa reče. Kva je mala, mala se prestala? In ker godba kar molči, tipček jezno zakriči. Kva se benta, boži, kaj je eno hitro se igraje? Končno, mene pridem tip. Dahne Urška in če sip, so v ljubezni zagori, da ji plamen iz oči, švigne s tako energijo, da prisotnje ne mijo. Češ, kako je to mogoče, da ni tipu ksi nič vroče. Band pa kakor nor zašpila, da so v ognju vsa glas bila. Saksofoni zažarijo, iskre oči ne letijo in dim se vije iz gitar, da se zdi, da je požar, ko se lepi parte les, zapodi vedi je ples. Urška se v ekstazi meče, da si skoraj zlomi pleče, ti pa tudi ni odmur, krepe pječe, prav je suh. In obvlada rock'n'roll Urško gor, dol, na okol suče, Boga nima rad kot najboljši akrobat. In ker ve, da tip je pravi, Urška nikdar se ne ustavi. Pride ura, ko je končno konec ura. Takrat reče Urška Zala. Strašno dobro so pesala.
ne čutim nog. Daj, zapeli me krok. Tipček najprej hladno pljune velik kos večilne gume. Ter za kurbla stisne plin, Urška, ki sedi za njim, pa ljubeče se oplene hladne, črne in koščene, sople Savčeve postave in že planeta odaljave. Že popoldne se razve, da kjer mož čez Savo gre, neurejene so bankine in asfaltne izbokline. Ter pretirana hitrost bili vzrok, da je zgrešil most. Thank you.
saj samo vidiš, to ni ovcem, ovem, gove ima. To je videti, da je cej star. Jaz gledam ovca, ki bi dolgo živela. Na, tukaj ima da bože. Ovca, ki jo želi še notri. Hvala, to je tisto, kaj sem si želel. Ali misliš, da bo zmakal krava za moja ovca? Kaj je pri meni, vse malo. Da pa to bo zrolo. Na leto sem čisto malce. Tako malce. Pa spet. Glej. Zaspala je. Kaj je ta reč? To ni reč. To leti. To je letalo. In to je samo tvoje letalo. Kaj? Ti si padel za dva? Itak. Ah, kot je čudno. Želim si, da bi ljudje moje težave imali resno. Torej, to pomeni, da tudi ti prihajaš iz neba. Iz katerega planeta pa? Torej, to pomeni, da tudi ti prihajaš iz drugega planeta? Res pa je, da s tem nisi mogel priti iz nevem kot. Sane! Ha, kje pa je to pri tebi? Kam pa priti svojo ovco? To je zabojček, ki ima dobro vlastnost, da po noči ovci služi kot hiša. Ja, in če bo prividen, on ne bi tudi prvi to, da bi že bo privizal. Pa še, količe. Da bi jo privezal? Kakšna trapa se zamisel? Ampak, če ne boš privezal, lahko kam ustava in se izgubi. Kam pa naj bi odšla? Ni važno kam, naravnost naprej. Ne skrbi, pri meni se naravnost naprej ne pride daleč. Ali ovca poje vse kanale, tudi cvetlice, ki imajo trne? Tudi cvetlice, ki imajo trne. Čemu potem so trni? Trni v bistvu ne služi ničemu. Vrtnice imajo zbolje kot bije. Ne verjamem ti, ne dolže so, branijo vse. Ali misliš na cvetlice? Ne, ukvarjam se z resnimi zadevami. Z resnimi zadevami? Govoriš kot odrasli. Poznam mega gospoda, nikoli ni poduhal zvezd, nikoli ni poduhal zvezd, nikoli ni gleda zvezd. Zakrvala se kot goba. Že milijon leta imajo zvezdice trne. Če vam potem so trni? Če poznam enkrat na zvezdico, da želim vedeti, da ovca poje cvetlico. Ne skrbi, tvoja cvetlica ni nevarnost. Narisal bom na bobče za tvoj ovco, pa tudi obiral za tvoj cvetlico. Vsemu.
Vsemu temu? Vsemu temu. In zvez, da vas povajo? Seveda, na besedo. Ne morem ne pokoščina. Pokažite soncu na zaide. Še dolgo nisem videl sončnega zahoda. Če pa kateremu generalu opazno leti kot metulj, ali ne se s primorskega prašiča, ali ne napiše teorijo in tega ne bi storil, to bi bil kriv. Jaz ali on? Viti. Seveda, se od vsaga pozahtevaš le to, kar zmore. Pri tvoj sončni zahod bo zgodil, vendar mu dokazal bo čakov tako dolgo, da se uredi razmere in ustvari pogod. In daj pa bo to? To bo. Sorry. Tu nija več kaj početi. Odhaja. Ne odhaja, ne odhaja. Ime avtom z ministra. Kakšnega ministra? Ja, ministra... Pravosodja. Pa saj ni nikoli, komu on bi sodil? Nikoli ne bih, kraljestva si še nisem videl. Počin, imam peško, nare, ko sem si star. Vendar, jaz sem si ga zagledal. Tukaj se spodaj ni nikogar. To danes živi, včasih jo slišim, lahko boš obsodil smrt. Tega pa si veste želim. Želim pa si odeti. Ne! Če vaše bi se včasem želim na ostane, naj mi razumno kakim. Imeval tam za ambasadora. Odrasli se prav zdaj, so čudni. S temi koraki, ti hodi samo tako počasi in bo dan treba tako dolgo, kot želiš.
pomaga, rad bi se naspal. Nimaš sreče? Nimaš sreče. Ni bi svako spod priteljil, to da ne bo prijeti tako majhen. Ni prostore za dva. Zdravljene vrnice.
Grozni ste. Bila ste, dokaj je bila moja lisica. Bila je nabadna lisica. Veden iz njih sem naredil svojega prijatelja. In sedaj je najbolj lepetna lisica na celem svetu. Lepe ste, tudi prazne. Z Bogom. S Bogom. Poslušaj vas, Kenos. Dolgo če vidjeti, moja prijatelj s srcem. O čem je bistveno vidno? O čem je bistveno vidno? Zdaj časa, ki si ga dragal, je tvoja cvetlica tako dragocena. Zdaj časa, ki si mi ga daroval. Ljudje, vse si ne pozabili, ti je najbolj smeli pozabiti. Večno si odgovoren s tisto, kaj si domačil. Večno si odgovoren za svojo cvetlico. Večno sem odgovoren za svojo cvetlico. Sedi v pesku. Si pripričana, da moš dovolj stupa, tudi da se tako pojdi, da bi šel dol. Kaj pa je to? Vas pogovarj skačam? Sedaj se tako pojdeš, vse si popravljaj stoj. Ampak kako veš? Tudi jaz tam slažem dvom, tu bolj daleč, težje. Imam to na bobši in za bojče. Madre, ti se prestrašim? Ti se zaga, kaj je pomembno? Ne vidimo. Ne vidimo. To kot s cvetlico. Če imaš cvetlico rad, rad pozvoj zvezde. Zdi si ti, kot da na vseh zvezdah stoje cvetlice. To kot z vodo. Tista, ki si mi dal piti, bila tako slab. Spomniš, bila kot glasba. Seveda. Ti još ponoče gledal zvezde. Moja zvezda je premahnem, da bi videl. Zato, kaj se ti leži. Moja zvezda bila ta ena izmed zvezd. Rad biš gledal zvezde. In potem, podaril ti nekaj. O, Malček, tako rad imam tvoj smeh. In ravno to bo moja darilo. Tako kot voda. Kaj želiš povedati? Vsi, ki gledajo zvezde, zvezde pomeni na predloga. Učenjaki so problemi, drugi so malo situike. Vedno, vse te zvezde močijo. Ti pa boš imel zvezde, ki jih nima nikče. Ne razumem.
Kaj želiš pogledati? Želiš noče, gleda, gleda, se bo zdelo, tako da se vse zvezda smejijo. Imel bo zvezda, ki se znala smejati. Dola, sedaj po pojdi. Jaz moram biti, hače me je ga pičila. Hače so podobne. Vse veš, vse se ti pogledal. Moti se, težko bo. Videti bo, kako da umila. Samo tole daleč, veš. Ostalo bile stare zapuščene lupine. Stare lupine niso od to odložne. Tako da se naj pojdi. Jasno pogledam za cipico.